Danes se tukaj v Rušah odvija jubilejno 30. državno prvenstvo Ski zveze Slovenije. Zakaj je seveda to zelo pomembno? To je zelo pomembno iz tega vzroka, ker v bistvu smo Rušani 30. leto zapovrstjo organizatorji tega državnega prvenstva. Seveda pred tem državnim prvenstvom je bilo prejšnji mesec 26. marca kvalifikacijsko tekmovanje, kjer so se seveda izločali nekateri tekmovalci, zato je danes zbrana tukaj elita, ki tekmuje na državnem prvenstvu. Seveda skupaj je se v finale uvrstilo okoli 150 tekmovalcev v katah in v kumiteju, to pomeni borbah, iz osmih klubov Ski zveze Slovenije. Seveda danes tukaj nastopajo tudi med drugim številni državni reprezentanti, predvsem tisti, ki so na seznamih za evropsko prvenstvo, katero se odvijalo bo v mesecu juliju na Nizozemskem. Tako da danes je tu dejansko, bom rekel, en pomemben dan, kajti vsi ti rezultati vplivajo tudi na to, kdo bo v naslednjem obdobju v državni reprezentanci. Iz Ruš se je v bistvu tudi razvil ta zveza Shotokan Karate do International. Mi smo pač poiskali pred mnogimi leti seveda ta kontakt z Evropo in z svetom in seveda Ruše je nekakšna zibelka Shotokan Karateja v Sloveniji. Zato smo tudi seveda organizator številnih tekmovanj, med drugim tudi mednarodnih seminarjev, saj čez 14 dni gostimo tukaj tudi seveda enega največjih svetovnih inštruktorov, to je glavnega inštruktora svetovne ski zveze. Seveda tukaj se bo odvijal dvodnevni seminar z njim in tako da tudi takrat pričakujemo številno udeležbo. Naše sodelovanje v samem kraju, v lokalni skupnosti v Ruše, je v zadnjih letih zelo aktivno. In sicer seveda nam tudi občina stoji ob strani, športna zveza in pa seveda ne nazadnje športno društvo, katerega smo člani vsa leta. Tako da sem vesel, da imamo en taki zelo pozitivni kontakt in pa da lahko razvijamo ta tradicionalni šport v Rušah. Kajti Ruše je v bistvu, pa naš karate klub je zelo star. Ustanovljeni smo bili leta 75 in seveda vsa ta leta pa gojimo dobre karatiste, športnike in ne nazadnje številne državne reprezentante. Tako da tudi letos bo v vrstah državne reprezentante na evropskem prvenstvu številni Rušani. Vsak tak dogodek je zelo pomemben, predvsem v tem imenu, ker če se to pojavi v medijih, kajti mediji nam omogočajo skratka tudi to, da prepričamo Rušane in pa tiste, ki želijo trenirati karate, da se vključijo v naš karate klub. Tako da smo odprti in seveda tudi v tem trenutku potekajo razpisi za nove člane, recimo, da se lahko imajo možnost vključiti v okviru naših treningov, kateri potekajo vsak ponedeljek in četrtek v mali telovadnici osnovne šole od 16.30 ure dalje. Tudi se lahko tudi tam oglasijo in se upišejo in začnejo trenirati. Vabljeni, ne nazadnje, vsi